depresiva. To je v bistvu zelo pogosta bolezen in nekatere napovedi so, da bo to v prihodnje najpogostejša bolezen med ljudmi. Zdaj, zakaj je seveda, mogoče, če pogledate, kaj se dogaja v Sloveniji, hitro rata jasno, da to najbrž ni čisto iz trte izvito, ker je ta tempo življenja, pritiski, spremembe so čedalje hujši in seveda niso vsi ljudje taki, da zmorajo vse te obremenitve in nekateri klonajo tudi kot tem. Torej, v današnjem predavanju bi vam rad povedal nekaj o depresiji, na splošno, par besed čisto o tem, kako na splošno gleda depresija, potem bi se pa predvsem ustavil ožje na depresiji v starosti, predvsem v tistem delu, ki je pomemben od povezovanja depresije in telesnih težav. Kot boste videli, se to izjemno povezuje. Težko je ločiti eno od drugega, žalostnost in trudidi po izrazu na obrazu, ne začutimo, da človek ni pravega razpoloženja. Ampak še enkrat, če je nekdo žalosten, samo žalosten, to še ni depresija, to je precej premalo. Zdravo bolje ti, če kaj več. In pri depresiji je pogosto zdravo tudi ta občutek osamljenosti, praznine. Zanimivo je, da recimo zlasti starejši ljudje, tisti, ki so depresivni, zelo pogosto rečejo, da se počutijo osamljeni. Pa to nima nobene veze s tem, ali živijo v družini še s kom, ali živijo sami. Ker če nekdo živi sam, ni nujno osamljen, ker ima mogoče prijatelje, pa gre čez dan recimo na tržnico, pa recimo v kakšno društvo, ali v upokojencev, ali v kakšno šolo za tretje življenjsko obdobje in ima življenje izpolnjeno. Tudi če živi sam, se ne počuti osamljen. In obratno, lahko nekdo, ki živi z družino, se počuti osamljen, ker recimo otroci grejo dopoldan v službo, vnuki grejo v šolo, potem popoldan sicer pridejo domov, ampak vse veste, kako je dan danes, vsak ljudi na svoj konec, večer se že kratko dobijo in tak človek ima občutek, da je obupen. Če zdaj posebno, da smo opisali depresijo, tako kot zgleda običajno depresija, zdaj zakaj pa govoriti o depresiji v starosti? Zato, ker je depresija v starosti sicer še vedno depresija, vendar pa ima nekih posebnosti. Zgleda malce drugačno, zdaj se pokaže malo drugače kot tako običajna depresija v srednjem življenjskem obdobju. Tisto, kar pogosto opozarjajo, je to, da pri starih ljudeh ni toliko opazen žalost. Ko govorimo o depresiji, najprej običajno pomislimo na žalost. Pomislimo na to, da nekdo pride žalosten. Star človek, ki je hudo depresiven, se lahko pogovarjate z njim, pa ne pride žalosten, lahko se vam celo nasmehne. Pa vendar je lahko isti trenutek razmišlja o tem, kako bi naredil samomor, ker mi ni več za življenje, ker nekako podobno ne sveta. Skratka, na ta vides žalosti, na to se pri starih teh ne moremo. Zdaj vam kažem podatke njih raziskav, ki so izdružili za to, da bi ugotovili, kaj predstavlja največjo nevarnost za nastanek depresije v starosti. In izkazalo se je, da je največja nevarnost za depresijo izguba bližnjega, spravi žalovanja. Ko izgubimo nekoga, smo žalostni, in zdaj seveda, če teče vse v redu, potem žalujemo in odžalujemo in gre življenje naprej. Ampak pogosto pa človek ne more odžalovati, ne more te izgube preboleti, koliko je to treba in gre to, se potem nadaljuje naprej v depresijo. Podoben primer, kot sem ga prej pokazal. Skratka, izguba bližnjega predstavlja največji dejavnik tega nezadovoljstva. Včasih uporabljamo tudi različne teste, tako da ocenimo, kakšne so te kognitivne funkcije. Tukaj vam kažem nekaj izmed teh testov, ki ga uporabljamo, ko hočemo oceniti, da ima neko demenco ali ne. Gre za tako imenovan test tricene ure, verjetno sem ga prišel predavljen na kolenu. Kot vidite, tak test lahko ne najviše ustrezno tudi nekdo, ki nima demenca. In tako ura je narisno nekdo, ki ima depresijo. Zdaj, če tele pogledate, na vodilo je tako, da rečemo preiskovancu, da more narisati uro, številčnico, celota številčnico in kazalcem, tako da pokazala 10 čez 11. Če pogledate to uro tukaj, kaj vam tako zelo pade v oči? Kaj se vam zdi tako zelo? Da je samo ena številka. Samo ena številka, ja. Če si pa predstavljate depresivnega človeka, ki je vas utrujen, nima apetita, cele noči ne spi, nobenega smisla življenja ne vidi, itak mu ne bomo mogli pomagati, pa mu pa jaz rečem, da neče uro nariše, ko vas prosim, da je uro risor. In jasno, da je tisto najmanj, kolikor se da, zato da mu bom dal vjera, zato da ga pustim. Ampak tisto, kar je narisal, je narisal v redu, kazalca sta prav postavljena. Tudi tam
ki bi morali biti številka dva, tam je kazalo prav postavljeno. No? Nekdo, ki je dementen, ne bo tega nikoli tako naredil, ker bo zgrešil, ne bo prav postavil. Dementen človek se bo običajno zelo trudil, vse številke bo narisal, pa mogoče se kje zmotil, bo prečrtal, pa popravil, pa še enkrat kolobo, pa kazalce prečrtal, pa ponovno popravil, pa seveda ne bo ratalo. Ne? Tak, depresiven, ta nima volje, nima energije, nima moči in bo naredil isto najmanj, kar se da. Ne? In taka ura, če nekdo nariše, je najbolj tipično za depresijo. Seveda je lahko tudi v zelo ozadju, ampak najbolj tipično je za depresijo. Zdaj, prej sem že omenil, da depresija je bolezen, ki jo na srečo lahko zelo uspešno zdravimo. Te take blage oblike depresije niti ne potrebuje